Dobrodošli spet na mojem kanalu. Res oprostite za prejšnji video, ampak prejšnji video ni bil kaj dosti dober, bi rekel. Ampak danes je boljši video. In ja, gremo en solo shoutdown. Res prosite za prejšnji video. Nekam. Ja. Nekam slab video je bil, zato ker sem rekel, da bom končal z videom na YouTube-u in to je žal res. Ampak ta video je moj zadnji video, ki bo z vami. Dobro. Mislim, da bom končal z videom na Brawl Starsu. Ja. Spravi, končal bom z videi na Brawl Starsu. Ja. Ne. Prosim, mi več pisati komentarje, da ne igram z vami, kar, ali pa da ne snemam z vami, zato ker to se ne bo uresničilo, ok? Ne bo se uresničilo zaradi tega, ker bom končal z videi in ne bom več imel video na YouTube-u z Brawl Starsom, dobro? Mogoče bom imel na YouTube-u še videe, ampak ne z Brawl Starsom. Tisti videe, ko sem jih posnel, bo še ostal, ampak bom igral nekaj drugega. Igral bom nekaj drugega in ja, tako da ne, prosim, ne pisati več v komentarji, Prej, končal bom z videi na z Brawl Starsom. Mogoče bo zadnji video z Brawl Starsom. Tisto, ko bom dobil več pokalov. Ko bom dobil kakih 5000, 6000 pokalov. Na Brawl Starsu. In to bo mogoče ta dober video, ki bo še bil. Ja, to bo zadnji video. Jaz mislim, da. Jup. Tako sem se pač odločil. Ja. Tako sem se odločil. Ja.
igral bom kakšne druge igre, recimo Clash Royale, pa kaj druga. Ampak Brawl Stars, sorry, ampak ne, Brawl Stars ne bom igral. Ne bom igral Brawl Stars, razumete? Pa ne mi videti, ne govoriti v komentarje, da ne igram Brawl Stars z vami. Pa da posnamemo en video z vami, to je prepovedano, dobro, tako da ne. Končal bom s tem videom. Napišite komentarje, če kdo še hoče igrati kaj z mano, ker ampak ne tak, da bomo posneli video, dobro? To ne. Drugače. Ja, adio.